Sveti Miklavž v spremstvu parkeljnov in angelov ni skoparil s pohvalami. Krška, mestna občina Krško je zelo pridna in še naprej želim, da bi bili zelo zdravi in zelo dobro in spodbudno delali. Na sejmu se je predstavilo lepo število razstavljavcev, ki so bili zadovoljni tudi z obiskom. Približno 25 različnih razstavljavcev, ponudnikov, zraven sodelujejo tudi številna društva, lokalna seveda, ki pač promovirajo lokalno hrano, pridelke, nekaj nudijo, nekaj pa tudi prodajo zraven. Obisk je zelo dober, pohvaljen, mislim, ne? Tukaj damo na poskušeno, mislim, te naše izdelke iz društva, ki jih naredimo, ne? Tudi člani društva delajo posebej vsak za sebe, da nekaj prodajo. To so stare zadeve, mogoče so pa mečkem boljše kvalitete, ki je to doma narejeno iz domačih živali. Mestna občina Krško 17. decembra organizira še en večji dogodek v starem mestnem jedru, medtem ko silvestrovanja na prostem letos ne bo.